Evo, rodovni vrtičkarji so s terena prišli in danes imamo pranje perila in obešanje, a ne mladen? Ja, že spet mehen not pridem, ne. Tako kot sem že včasih delal, no, sem že pozabil, ne. Ampak gre. V glavnem, Se človek obvlada, znamo, če je znamo. to že delal. Evo, to je danes ta enakopravnost, le moški obešajo cune, ženske pa pijejo. No, tok. A so kakšne hlačke vmes? Ja. No, še hlačke A imate še obešam. kaj bistvenega za povedati? No, drugače, folk nima cajt na zgled.